Na bregu stojim in v morje strmim. Pod mano srdito valovje rohni ob kamnito bregovje. Do neba praši se megleni dim, obraz mi brizgajo pene od skalne stene. A stena skalna ostane stalna in jaz se na robu ne ganem. Viharju kljubujem, ostanem. Ko v steno valovje usode vihara ob mej se zaganja, a duh se ponosni ne uklanja. Ti streti me moreš, potreti, nikdar. Usode sovražne, besneči vihar. Ne, okupacija se za številne Primorce ni začela leta 1941. Začela se je že veliko prej. Z okupacijo srca in duše. Z okupacijo materinega jezika. Kaj hujšega za otroka kot to, da mu prepovedo govoriti jezik, ki ga je učila mama? Ko si v šoli kaznovan, če ti uide kakšna slovenska beseda. Če ti učitelj pljune v usta, če ti uide beseda matere. Odločitev za odpor vam je bila položena v zibko. Zato v lepi slovenski besedi pozdravljeni prijatelji. Lepo pozdravljeni na tradicionalnem srečanju spomina in opomina društva Tiger na Mali gori. Tokrat drugače, preko spleta in z upoštevanjem zdravstvenih priporočil. In na začetku skok v Senožeče pred spomenik Danilu Zelenu, odkudar nas bo nagovorila Jadranka Šturm, vodja območne enote društva Tiger Primorske Slovenska Istra. Smo v Senožečah pred spomenikom rojaku Danilu Zelenu, vojaškemu vodji organizacije Tiger, ki se je prva uprla v Evropi fašizmu. Danilo Zelen se je rodil 9. julija 1907. V družini, ki je za tiste čase veljala za kar premožno in v kateri je bilo 7 otrok. Prve 4 razrede osnovne šole je končal v Senožečah, nato so ga starši 10-letnega 1917. Vpisali v Ljubljano v realko. Maturiral je leta 1925. Istega leta se je vpisal na univerzo na elektrotehnični oddelek tehnične fakultete, ki pa je ni redno obiskoval, saj se je ves predal boju proti italijanskemu režimu, ki je leta 1920 priključil Primorsko k Italiji. Danilo je tako postal formalno italijanski državljan in hkrati emigrant, čeprav je v vpisnih listih študentov pod rubriko Narodnost vedno navedel slovenska. Zaradi njegovega aktivnega delovanja, ki je segalo od Notranjske, Krasa, Brkinov, Tolminske, Vipavske doline do stikov s tržaško borbo ter delovanjem v Beogradu, je Danilo Zelen postal ena osrednjih osebnosti v boju za osvoboditev Primorske in priključitev k matičnemu narodu, saj je bil po pripovedovanju družine, soborcev in znancev za Primorsko pripravljen narediti prav vse. Zato so mu bili nasledi policija, italijanska vojska in gestapo, ki so ga iskali kot najbolj nevarnega terorista. Vsi ga opisujejo kot inteligentnega, razgledanega in načitanega človeka, ki je bil zaradi prijetnega nastopa, elegantne, aristokratske drže, priljubljen pri ljudeh, znal je pridobiti njihova naklonjenost in zaupanje. Zaradi energičnosti, iznajdljivosti in pretkanosti je uspel delovati v različnih okoljih in situacijah, s čimer je uspešno prikrival svoje najpomembnejše delovanje znotraj Tigra. Tako kot za mnoge druge je bila zanj usodna izdaja 13. maja 1941 na Mali gori pri Ribnici, ko se je soborcema Ferdom Kravanjo in Antonom Majnikov zatekel lovsko kočo. Tistega usodnega jutra so 4 karabinerji in 3 žandarji prišli pred kočo in zahtevali, da jim odprejo. Ker se ni nihče oglasil, so vstopili,
Takrat pa je iz notranjosti strel zadel žandarja Pišorna. V strelskem obračunu sta bila ranjena Danilo Zelen in Ferdo Kravanja, a ker je bil med njimi dogovor, da živi ne bodo padli v italijanske roke, sta se ustrelila s pištolo, ki je smrtno zadela Danila Zelena, Kravanjo pa so ranjenega ujeli. Antonu Majniku je uspelo pobegniti. Tako je Danilo Zelen postal prva žrtev oboroženega boja po okupaciji Slovenije. Njegov soborec Ferdo Kravanja je bil iz čez Soče in se je na fasistični teror odzval z oporom in maščevanjem. Še ne 20 leten je izvedel 3 požige slovenskih šol, v katerih se je po okupaciji Italije učilo v italijanščini. Zaradi aktivnosti v Tigru in neumornega dela je postal del vodstva te organizacije ter prevzel nalogo povezovanja celic po vsej Primorski. Bil je sodelovec Danila Zelena ter v njegovem stanovanju v Ljubljani razmnoževal tigrovsko glasilo Svoboda. Pestra pot Ferda Kravanje, v kateri kljub nevarnosti ni manjkalo srečnih naključij, ga je po aretaciji in zaporih v Srbiji leta 1941 pripeljala v Zagreb, od tam pa domov v Česočo, kjer se je priključil Soški legiji in se po njenem razpustu zatekel k učitelju Antonu Majniku v Ribnico, pri katerem se je tudi že skrival Danilo Zelen. Po spopadu na Mali gori je Kravanja hudo ranjen obležal nezavesten in bil prepeljan v poljsko bolnišnico Kočevje, kjer se je z lažnimi osebnimi podatki in imenom Đuro Jovanović iz Chicaga izmikal pravi identifikaciji. Nato je bil premeščen v splošno bolnico Ljubljano, odkoder so ga rešili prijatelji in aktivisti Osvobodilne fronte. Zaradi zaupanja, ki ga je pridobil s svojo aktivnostjo, je bil leta 1942 poslan na Tolminsko z nalogo, da sodeluje pri organizaciji in političnem delu na terenu. Takrat je prevzel ilegalno partizansko ime Peter Skalar. V času Kobariške republike je ustanavljal organizacije ljudske oblasti. 1944. Je bil sekretar okožnega komiteja Komunistične partije Slovenije in tajnik okrajnega odbora OF v Tolminskem okrožju. V zadnjih dneh pred smrtjo 10. oktobra leta 1944 je bil v zaselku Paljevo nad Plavmi in na Baški planoti, kjer ga je med umikom patrulje fašistov iz nemške zasede zadel smrtonosni strel. S tem se je končal njegov 15-letni boj za osvoboditev Primorske. Tretji v trojki z Danilom Zelenom je bil Anton Majnik, član odbora Tiger za Goriško. Imel je težko otroštvo in mladost, saj je moral komaj 10-leten z družino iz Volč v begunstvo, kar ga je zaznamovalo z občutljivim in kritičnim odnosom do sveta, ter ga kasneje oblikovalo v neuklonljivega borca proti fašizmu. Ko se je po preboju Soške fronte leta 1918 družina vrnila domov v Volče, je bila aktivna v slovenskih društvih, predvsem na glasbenem in gledališkem področju. Anton se je izučil za učitelja ter po ukinitvi slovenskega jezika v italijanskih šolah organiziral prvo prosvetno slovensko dejavnost in po vaseh učil otroke slovenske pismenosti ter krepil njihovo narodno zavest. Fašistični režim, ki je zaprl slovenske politične, gospodarske in socialne ustanove, ukinil kulturna in prosvetna društva, kar je med drugim privedlo tudi do ustanovitve Tigra. Zato je Anton Majnik leta 1928 doma v Volčah ustanovil eno prvih celic Tigra na Primorskem, ki je skrbela za prenos in ilegalno razdeljevanje prepovedanega slovenskega tiska, knjih in časopisov, predvsem glasila Svobode. Organizirali so šolske razrede, zbirali orožje in strelivo ter sodelovali v obveščevalnih akcijah. Zaradi nenehnega zasledovanja policije se je tik pred aretacijo s pomočjo prijateljev umaknil v Bohinjsko Bistrico in na Jesenice. Ker na Jesenicah ni našel zaposlitve, je po enem letu sprejel učiteljsko mesto v Zvirčah v Suhi krajini, kjer je ves čas ohranjal stik s tigrovci. Po 6 letih se je na prošnjo Sokolskega društva preselil v Ribnico. Tudi tam je ves čas deloval za Tiger in v zgradbi svojega stanovanja
uredil skrivališče za hrambo orožja, ki so mu ga prinašali Danilo Zelen, Ferdo Kravanje in Albert Rejc za njihove potrebe organizacije. Pred napadom na Jugoslavijo 6. aprila 1941 ga je doletela mobilizacija. Pred odhodom iz Ribnice je organiziral zemljanke na Mali gori, da bi tja prenesel orožje iz stanovanja. Po italijanski zasedbi Ribnice so ga zaupniki obvestili, da ga iščejo karabinerji. Zato se je z Danilom Zelenom in Jožetom Zalarjem umaknil v bivak na Mali gori, kjer se jim je kasneje pridružil še Ferdo Kravanja, ki je predtem zbežal iz zapora v Nišu. 12. maja 1941 se je trojica Danilo Zelen, Ferdo Kravanja in Anton Majnik odločila, da prenočijo v Češarkovi koči na Mali gori, kjer so jih naslednje jutro obkolili. Majnika so ujeli in uklenili, a uspelo mu je zbežati in se umakniti na Veliko goro, kjer se je leta 1942 priključil partizanskim enotam in postal komisar čete, pozneje pa član štaba bataljona in bataljonski intendant. Zaradi poguma, zanesljivosti in sposobnosti je po kapitulaciji Italije pomagal organizirati upravo v ribniškem okrožju. Bil je tudi odposlanec ribniškega okrožja na zboru odposlancev slovenskega naroda 3. oktobra 1943 v Kočevju. Umrl je pod streli domobrancev 21. novembra 1943, ko je po obisku pri prijatelju v Ribnici po noči sam hodil po trgu in je na poziv domobrancev in Nemcev, ki so nadzirali kraj, naj se ustavi, začel bežati, ko ga je zadel smrtni strel. Tiger je bila prva organizacija upora, ki je znala pravilno oceniti protislovenske in protihrvaške ukrepe, ki jih je izvajal fašistični režim po zasedbi Primorske, Istre in Dalmacije. Nastal je iz zavednih ljudi, ki so verjeli, da lahko le z uporom potolčejo fašizem in osvobodijo svoje kraje. Privrženost in zvestoba tem ciljem je trojke tigrovcev spodbujala, da so vztrajali in širili svoje delovanje, ter se tudi po okupaciji Jugoslavije v večini pridružili partizanskim enotam in narodno-osvobodilnemu boju. Spopad na Mali gori, ki je bil prvi odkrit vojaški spopad po fašistični okupaciji Slovenije, je bil uvod v junaško zgodovino slovenskega naroda, ki je na strani protifašistične koalicije še dodatno oblikoval svojo identiteto kot narod, ki se kljub številčni skromnosti ne preda in pusti podjarmiti. Zato globok poklon, spoštovanje in zahvala vsem, ki so s svojim življenjem prispevali k tej zmagi in svobodi. In kako je danes? Ti pogumni fantje in dekleta, tigrovci, partizani in partizanke, borke in borci za svobodo, ki so verjeli v boljši svet, bi se danes gotovo vprašali, kako je mogoče, da se 75 let po zmagi nad nacifašizmom rehabilitira domobranskega generala, se v imenu Boga in boja proti komunizmu opravičuje ta narodno izdajstvo in kolaboracija, z lažmi potvarja zgodovinska dejstva, spreminjajo imena ulic in nekateri intelektualci predlagajo, da se odstranijo spomeniki junakom NOB, da vulgarna tvitovska sporočila žalijo poštene državljane in korupcija postaja sistemski problem. Kako je mogoče, da se ruši koncept človekovih in državljanskih pravic, ter oblast grobo uzurpira institucije slovenske države, ter ob pomembnih praznikih, kot sta dan Osvobodilne fronte in dan zmage, ne premore ponosne poslanice svojim državljanom? Molk ali mlačna neodzivnost sta tudi ob nesprejemljivih provokacijah in govorih najvišjih predstavnikov italijanske države v Bazovici, pri čemer smo še posebej prizadeti Primorci, ki smo v zadnjem stoletju najbolj trpeli zaradi okupacije in raznarodovanja. Ne, ne bomo pozabili in dovolili, da se šepetaje in popačeno govori o odporniškem gibanju, in favorizira tiste, ki so krivi za številne vojne zločine. Prepričana sem, da bi Danilo Zelen, Ferdo Kravanja, Anton Majnik
in vsi enako misleči, danes brez oklevanja prišli iz gozdov, sedli na kolesa in se pridružili protestom, ki se v deželi širijo v teh pomladnih dneh. Vi ste zagrizli v jeklo z golimi zobmi. Vi ste prvi v Evropi verjeli, da je še luč, čeprav v temi. Vi ste imeli v sebi žar, da zaustavite črni vihar, ki je sejal smrt. Vi ste dokaz, da narod zasužnjen ni ne mrtev, ne strt. Vi ste nam utrli pot, kako braniti je treba jezik očetov, zemljo in rod. Vi ste vodili upor, ko mnogi so vdano klečali. Ni vas ustavil teror, nikoli se niste predali. Hoteli so izbrisati vas strani zgodovine, a bili ste heroji in krik domovine. Svoboda nikomur ne pade z neba. Do nje so smrtnim znojem tlakovana tla. Danes se spominjamo vseh neštetih generacij rojakov, naših prednikov, katerih pogum je vgrajen v temelje našega nacionalnega obstoja in naše državnosti. Spominjamo se vseh, ki so v stoletjih viharne slovenske zgodovine branili svoja ognjišča, svoje domačije in domovino, kot so jo vsakokrat prepoznavali in čutili. Še posebej se spominjamo dolgoletnega odpora proti fašizmu, ki so ga izvajali pripadniki Tigra, njihovih žrtev za svobodo slovenskega primorskega človeka,
bazoviških junakov, Danila Zelena in sobojevnikov. Tiger je bil prvi upor zoper fašizem v Evropi in je bil čista rezistenca za preživetje pred rasističnim zavojevalcem, ki je v času sicer mednarodno priznane okupacije Primorske po prvi vojni skušal deželo etnično poenotiti in očistiti. V tem smislu je Tiger čisto uporništvo, predpartizanstvo pomembno za obstoj Primorcev in Slovencev. Nad ulico Komerčale ni bilo večera. Požar je bil nad strehami kakor od sonca, ki bi se raztapljalo in krvavelo v mraku. Openski tramvaj je stal, drevje v Rilkejevem vrtu pa je bilo negibno v rdečem ozračju. In ona dva sta tekla in se držala za roko in nad njima so letele po zraku iskre, ki so prihajale z Oberdankovega trga. In nič nista vedela, kam tečeta. Mora biti samo v smer, odkoder plavajo iskre, ki so kakor kresnice. Oberdankov trg je bil poln ljudi, ki so kričali v rdeči svetlobi. Okoli velike hiše pa so možje s črnimi srajcami plesali in vpili Viva, viva. Tekali so sem in tja in kimali z glavami in vzklikali Eja, eja, eja. In drugi so tedaj zakričali Alala. In trobente gasilcev so takrat zatrobile skozi gneče. A je bila potem še večja zmešnjava, ker črni možje niso pustili avtomobilov, da bi prišli zraven. Obkolili so jih in plezali nanje in grabili gasilcem cevi iz rok. Eja, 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 alala so kričali in noreli in vse naokoli je bilo zmeraj več ljudi. Ves trst je gledal visoko belo hišo, ki je imela zublje na vseh oknih. Plameni, kakor ostri jeziki, kakor rdeče zastave. In Evka se je tiščala k Branku, ker v veliki hiši so bile zraven zubljo tudi postave na oknih. In ena je pravkar stopila na okno in hušknila mimo rdečega jezika, ki je oblizoval okno. Možje s črnimi fesi so peli, a gasilci so vseeno razvijali dolge cevi in množica se je razmikala. In curki so brizgali visoko in bili so cvileči, peketajoči vodometi sredi škrlatnega večera. Črni možje pa so vpili in rajali, kakor indijanci, ki so privezali žrtev k kolu in zanetili pod njo ogen. Rajali so z manganeli in sekirami v rokah. Tedaj je sekira presekala gasilcu cev in curek se je ustavil visoko v zraku, kakor bezgov cvet, ki ga ogen zlati. Potem je cvet padel in iz presekane cevi v gasilčevih rokah je vrela voda, kakor iz žile kri. Društvo Tiger Primorske neguje rodoljubne tradicije, ki slonijo na izročilu tigra. S svojim delovanjem želijo utrditi zavest ljudi o prisotnosti tigra na Primorskem, utrditi njegov ugled in v spomin na plemenita dejanja tigrovcev ohranjati njegovo sporočilo. Prizadevajo si za čim večjo osveščenost javnosti o pomenu in vlogi antifašizma na Primorskem med obema vojnama in delovanju tigra. O njegovi dejanski vlogi na Primorskem in njegovem prispevku za priključitev Primorske matici. V imenu društva nas bo nagovoril predsednik dr. Savin Jogan. Spoštovani župan občine Ribnica, gospod Samo Pogorelec, predsedujoči koordinacije Kodvoz, dr. Tomo Čas in predstavniki posameznih domoljubnih in veteranskih organizacij v Slovenije, predsednik območnega združenja borcev NOB Ribnice, gospod Daniel Divjak. Vsi lepo pozdravljeni. Pozdrav tudi častni enoti Slovenske vojske ter vsem nastopajočim in udeležencem letošnje koronavirusno razrečene druščine prijateljev Male Gore. Po prvem tržaškem procesu fašističnega sodišča za zaščito države in ustrelitvi bazoviških junakov septembra 30 je tigrovski boj postal pomemben in upoštevanja vreden člen evropskega protifašističnega gibanja. Njegovo delovanje se je začelo povezovati s podobno usmerjenimi organizacijami na evropskih tleh, od konca 30-ih let pa se je usmerilo na neposredno pripravljanje učinkovitega odpora na povedanemu napadu italijanske vojske na takratno jugoslovansko državo.
Tigrovci so se skupaj s pripadniki prepovedanih slovenskih emigrantskih društev začeli vojaško usposabljati. Že prej zbrano orožje se je po dogovoru s komunisti in drugimi dejavniki odpora začelo premeščati na najbolj verjetna torišča prodora italijanskih in nemških enot. Sporedno je potekala policijska akcija aretacij in zapiranja najbolj izpostavljenih protifašističnih bojevnikov, kasneje obsojenih na drugem tržaškem procesu leta 1941. Decembra. Mala Gora je zaradi tega postala pomemben preizkus o tem, ali je bila protifašistična fronta že dokončno zatavčena, ali pa je kljub neštetim aretiranim, žrtvam in blokadam vendarle ohranila dovolj moči za odpor sovražniku, ki se je po kapitulaciji kraljeve jugoslovanske vojske razlil po celotnem slovenskem ozemlju. Tu, na Mali Gori, je bil rezultat jasen. Blokiranje uporniške trojke, Ferda Kravani, Antona Majnika in Danila Zelena, ki je bil tudi prva slovenska žrtev v odkritem vojaškem spopadu z okupatorjem. Znano je tudi nadaljevanje. Zaradi aretacij zdesetkana Tigrovska fronta ni izginila, temveč se je že v prvih mesecih nove okupacije usmerila na zbiranje in zorenje nove sile odpora s partizansko taktiko in usmeritvijo. Tigrovci so bili v prvih partizanskih misijah poslani čez bivšo italijansko mejo. Na drugi strani so bili Tigrovci med tistimi, ki so sprejemali nove borce ter varovali zbirališča nove slovenske vojske. Zato ostaja ta spopad na Mali Gori razvidno zapisan kot mejnik v snovanju in zorenju tako nove vojske kot nove države, ki se je v teh procesih oblikovala, preizkušala in potrjevala. Zato je prav, da se vsako pomlad ob tem času, v dnevih letošnje tesnobe in negotovosti pa še posebej, hvaležno spominjamo na tiste, ki so se odločno uprli takrat, ko še ni bilo na obzorju, vsaj ne do nemškega napada na Sovjetsko zvezo, nobenega žarka upanja, da bo ta boj zmagovit. Bil pa je nujen, da smo lahko kot narod začeli samozavestno prevzemati v svoje roke odgovornost za svoj obstoj in s tem dosegli vidno mesto v zboru svobodnih narodov sveta. Zato velja v tem trenutku zahvala in spomin tistim, ki so v bitki sodelovali. Slava jim! Če greš srcem v boj, v tebi je žar. V tebi je moč. Zato preziraš strah in smrtni znoj. Če greš srcem v boj in veš zakaj, pred tabo je cilj. Zato ne izbiraš poti ne v peklu in ne v raj. Če greš srcem v boj, prižigaš plamen in se ga ne bojiš. Lahko z njim unameš druge ali sam v njem zgoriš. Če greš srcem v boj, ne rabiš zastav. Tvoj bojni prapor je ljudstva trpljenje, le njemu zastavljaš srce in življenje. Če greš srcem v boj in padeš neznan, drugi pobirajo tvoje sadove. Ako mahneš v smrt, je konec boja in san. Ti šel si med prvimi v boj. Ko človek ni videl izhoda in padel takrat si, ko mnogim bila je še tuja beseda svoboda. Pesnik je dejal: ni me strah prijateljev, ni me strah sovražnikov. Strah me je samo indiferentnih, ker sovražniki me lahko samo ubijejo. Prijatelji me lahko samo izdajo. Indiferentneži pa bodo prodajali zjala, ko me bodo sovražniki ubijali in prijatelji izdajali. In to je problem sveta. Zijala.
Puste so ceste in mračni so dnevi. Veter nad njimi otožno ječi. Kam so zgubili src mladih se spevi, da od nikoder čuti jih ni. Duše, ko hiše, so mrtve in prazne. Njih ni plamenov, več toplih ognišč. Strehe udrte zrov svet neprijazne z molkom, ki tesni je molk pogorišč. Bratje, kam svoje ste strune zaprli, da iz njih pesmi ni slišati več? Kaj so vsi ogni vam v prsih umrli, z njimi vsi lepi vam snovi šli preč? Danes v življenju je treba poguma duše in srca ljubezni moči, ali naj večno ostanemo truma sužnjev, ki vsaki krivici molči. Z vero in upanjem sklenimo vrste src pomlajenih v delovni krog. V bratstvu ljubezni in volje nam čvrste, svet ustal prerojen od naših borok. Današnji dan naj bo slavnosten. Ne pozabimo, da je spomin na naše tovariše, ki jih danes ni več med nami, še posebej Danila Zelena, najlepši venec, ki ga lahko položimo na njegov grob. S poklonom na spomin trpečih in padlih v boju za svobodo in enotno Slovenijo, strnimo vtise današnje slovesnosti z obljubo, da se bomo na tem kraju zbirali prihodnje in naslednja leta, da bomo skrbno negovali spomin na ljudi, ki so trpeli in umirali za srečnejšo prihodnost in svobodo. Komaj so se rane zarasle, komaj so trte vcvetele, pobočja akacij, vinogradov, komaj so vzbrsteli gozdovi in meje, ter ozeleneli kostanji in trave, je že nekdo s to črno in zasmehljivo barvo slonel na tej zemlji, da bi si jo prisvojil, da bi jo s puško in terorjem zaznamoval in jo napravil svojo last. Ta črna barva dučeja, ti okovi, to slepo ječanje prinaša novo usodo, ki jo bomo odpečatili, če tudi s krvjo, če tudi s solzami. Močan, delaj in te ne morejo uničiti. Delaj in stremi za tem uresničiti najglobljo resnico tvojih spoznanj. A sedaj je treba borbe v nas, svete borbe brez strahu. Treba, da spoznamo svoj obraz in da izpovemo, mi smo tu, mi smo tu.